Kljub letošnji precej boljši obiskanosti Mariborskega otoka, pa se pri športnih objektih Maribor zavedajo, da se na otoku da še marsikaj postoriti. Nujno je treba sanirati ploščad, ki je seveda kar v precej klavernem stanju. Nekako stabilno toploto vode si želimo. Seveda so pa to vse posegi, ki so povezani z financami. Očitno se na otoku za kopalce le obetajo boljši časi, saj naj bi bilo tukajšnje kopališče predvidoma do leta 2012 celovito prenovljeno. Bazeni bi bili seveda trije zunanje, nova ploščad in pa wellness center, posebna savna, kjer je zdaj stara strojnica, prenovila se bi tudi komplet stavba, ki sicer mora biti zaradi naravovarstvenikov in zaščitenega območja v gabaritih, ki zdaj so. In če se na Mariborskem otoku kopalna sezona konec tedna zaključuje, se v kopališču Pristan šele dobro začenja. Trenutno na bazenih opravljajo redna vzdrževalna dela. Menjali bomo tudi ploščice, recimo, ki so na novem bazenu že kar precej uničene, diletacijo bazensko dno bomo uredili, sanirali, popravili, skratka, savno bomo poskušali narediti še bolj prijazno obiskovalcem. To bo stalo približno 35 tisoč evrov. Prvi plavalci pa se bodo lahko v Pristanu namočili že čez slabih 14 dni.